Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Touran, letnik izdelave 2018, s 33 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj levo, prema, vozmeter, blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vozmeter, blažilnik, vse odlično ohranjeno. Zadnji spuščni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Rezervoar za gorivo, prav tako brez poškodb. Zaščita podvozja, na levi strani, na sredi ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima le na levi strani nekaj manjših površinskih praskic, drugače zelo dobro ohranjen. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2018 z 9 mm profila. Prag vozila na levi strani je brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2018 z 8 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, z manjšo površinsko praskico, pneumatika letnik 2018 z 8 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2018 z 9 mm profila.